Dobrodošli v Slovenskem gledališkem inštitutu na zaključnem dejanju tedna slovenske drame, letošnjega tedna slovenske drame, kjer predstavljamo nagrajeno dramo mlade dramatičarke Pije Vatovec, Zimske radosti. Zdaj pa, če te pa, mislim, da je dramaturški lok naredim. Na četko so v imenu kot organizatora tedna slovenske drame prav lepo pozdravljam. Nam je v veselje oziroma skušamo s tem, da podeljujemo tudi nagrado za mladega dramatičarja, dramatičarko, že četrto leto zapored spodbuditi mlade, da bi se ukvarjali s pisanjem. Veliko veselje, da je Gledališki muzej pristopil k temu, da nam nudi to majhno pozornost, ki jo vsakoletnemu nagrajencu lahko ponudimo, spravi, da naredimo to prizorito, da predstavimo javnosti. Leto se zahvaljujemo tudi akademijo, ki je pristopila tek projektu in jaz upam, da bo to neka stalnica v prihodnje. Absolutno. Iskrene čestitke, Pija. Ja. Vaše drame čim prej videli tudi na odrih slovenskih gledališč. Pozdravljam igralcev Dobre Kranj in študentov akademije in prisluhnimo nagrajeni drami in potem pogovoru z nagrajeno dramatičarko. P.A. Vatovec, Zimske radosti, enodejanka. Osebe. Marjan, 45 let, Blaž Setnikar. Lidija, 38 let, Vesna Slapar. Vlasta, 44 let, Miranda Trnjanin. Gorast, 44 let, Miha Rodman. Nina, 20 let, Mija Skrbinac. Brina, 5 let, Jakob, 5 let. Velika dnevna soba, v kateri je tudi jedilnica. Pohištvo je moderno. Nad oglatim kavčem je obešena velika, abstraktna slika hladnih barvnih tonov. Poleg nje stoji belo, plastično, božično drevesce z velikimi črnimi okraski. Za mizo, na katero so pogrinki nameščeni do milimetra natančno, sedi Brina in opazuje Marjana, ki se trudi okrog kamina. Lidija živčno teka v kuhinjo na desni in nazaj. Mater. Pa kaj ti sploh delaš? Marjan! Kaj delam? Kuram, ne? Ja, ni videti. A daj nehe, vse si zakadil. Čisto vse moram sama. Jo, pa kaj nuriš, no? Malo vzdušja delam. E, zakaj pa ti misliš, da že cel dan kuham? A to ni dovolj vzdušja zate? Pa se grem, no. Forka, duš. Kaj rabiš? Kaj jaz rabim? A niso tvoji prijatelji? Jah, ne mi zdaj spet s takimi, prosim, no? Ne vem, no, povabiš jih v novo hišo, pa ti je vse enkako v stvari spadna. Pa se, niso z inšpekcije, Madonna. Zakaj se ne moraš enkrat potruditi, da bi bilo vse tako, kot je treba? Pa se ti že cel dan pomaga. Men pomagaš, men! Dobro, vidiš, o čem govorim? Ne, v bistvu ne, Lidija. Razsvetli me. Ja, najbrž bi ti morala narisati. Poslušaj, a lahko nehava? No, zdaj res ni čas za te uslarije. Ja, se nikoli ni. Nikoli. Zazvoni kuhinska ura. O, so pa zgodni. To je kuhinska ura, Marjan. Vem, no, hecam se, daj se malo sprostit, no. Brina se med tem skobaca stola in vzame tablico Kinder čokolade na kavni mizici. Ja. Kaj spet? Nič, Marjan, nič. Ampak verjem mi, da bi se tudi jaz preklet rada sprostila, pa pač mora biti nekdo odgovoren v tej bajti. Pejte za tvoj krompir iz pečice. Marjan odide v kuhinjo, slišimo odpiranje pečice. Hej, Brina, a sem ti rekla, da ne smeš čokolade? Brina začne jokati. Marjan se vrne iz kuhinje. Pa a se je treba tako dret? Nič ni hudga pišče. Daj, prosim te, nimam energije za to. Boš po večeri dobila. Sej k malo pride Jakob, pa ti ne bo dolg čas. Brina steče iz sobe. Ej, a si se sploh zmenil, da poberejo še Nino? Same ste se zmenile. A ja? Ja. Nini sem dal vlastino številko, pa ste se zmenile. Nina mi je povedala, zato vem. Prej sva bila na telefonu. Kaj ti je Nina povedala? Ja pač, da se je že sama zmenila z Vlasto.
Ja, a nisi že vedel tega? Ja, ne, zakaj bi vedel? Sem mislila, da si s tem namenom dal lastino številko? Zvonec. No, a nisi tega rekel? Aj, važno, dej, čakajo. Marjan odide proti vhodnim vratom na hodniku. Brina, pridi! Marjan, čakaj, no, gremo skupaj. Lidija odide za Marjanom. Brina se medtem vrne v dnevno sobo in spet seže po čokoladici. Šita, si dal darila pod smrekco? Ja ne, sem mislil, da si ti. Pa prav rekla sem ti, da jih dej. Mi ti sploh daj poslušaš. Brina, sam! Sej se hecam, no, seveda sem jih dal. Ti mene prav hočeš ob živce spraviti. Dej, nenor, no. Ej, dobrodošli. Živjo, živjo. Kar naprej. Brinči. Brina jo ignorira in se loti odvijanja velikega, izredno natančno zavitega darila kot smrekico. Hej, čau stari! Ja, Lidija, pecar! Oh, zdravo, Gorast! Dobar večer! Wow! Ne, se zuvat! Zdej, nenor! Je tole sta pa fino zrihtala. Evo, tukaj se vam copate naštimala. Oh, hvala, hvala, super. Nina! Prid noter, no, da zapremo vrata. O, jako, živjo. Daj petko. No, a boš pozdravil? Jo, ti si pa tako vljudena, ne, da si. Se bo Brinči takoj prišla. Živjo vsi. No, Nina, pa ti je končno rata prid, ne? Živjo, Nina. Živjo. No, gremo v dnevno, da se ne bomo gužvali. Razen, če bi radi kar tukaj večerjo jedla. Ja, lahko tudi, ne. No, pejmo, pejmo. V dnevno sobo vstopi najprej Lidija in tako nadaljuje pot v kuhinjo. Sledi ji Marjan, za njim prideta še Vlasta in Gorast. Gorast se takoj vrže na kavč. Opa! A tole imate tudi novo? Ja, to vse sva prenovila, tudi pohištvo je novo. Mate, nehat. Ej, priprobajte, stara. Ti smo kura, zdaj obnaši se. Bomo en aperitiv? O, ja. Ej, pol nas pa lahko peljeta na eno turo po hiši, ja? Da se malo pohvalita. Brina steče iz sobe. Jakob gre za njo. A ja? Evo, tole smo vam prinesel. Marjan pomoli darilno vrečko. Ja, kar pod smrekco, da jih bomo potem vsi skupaj. Skupaj, seveda. Nina, ti si v redu? Ne, a se slabo počutiš, ali kaj? Ne, v redu sem. Si pripričana? Ja. A si ti slučajno pozabil na mojo najemnino? Kako? Pa se ni še. Ja, že pred včerajšnjim te moram naplačati. Pičuka, pa res. Veš kaj, ti bom zjutraj nakazal. Okej, ne pozabi, prosim. Se veš, da sem čist zmešan od vse te prenove, pa še v službi naredijo. Ja, okej je. Okay. Marjan, a lahko prideš malo sem? Bomo takoj. A si ti sploh kaj preveril ta krompir? Čisti surov. Pa si mi sama rekla, da je pečen, pa da ga moram samo van vzeti. Ni logično, da ga boš vsaj probal pred Madonna. Dekaj zdaj nazaj na hiter, se bo hiter. Serijs, kako je bilo pa na koncertu, Nina? Zdaj se je že vse sladi, pa pizdarija. Vprašala sem te, kako je bilo na koncertu, a veš, ni mi uspeli priti, oprosti. Dej krompir v pečico pa na nor. A ja, nič kot ga. Mislim, v redu, nič posebnega. Koncert kot koncert pač. Ja, se sem jaz hotel na mest, nije sa mi ni pustila, veš. Aha. Vidva ste potem šla? Ne, Nina ma uspel, na žalost. Kaj si pa igrala, Nina? Chopina. Zdaj mi je pa režo, on mi je bil vedno najljubši. Nima ti za kaj biti, on mi je bil ravno moj dan. Joj, vidva sta pa res ista. A veš, da je tudi Marjan vedno govoril. V resnici je bil pa itak za tri razrede boljši od vseh nas. No, ne, to pa ni resno, sploh pa te časi so mimo. Ja, normalno, vedno sem govoril, da je to lahko samo hobi. Ne posluši ga, Nina, veš, če si podedvala Marjanov talent, v kar sem prepričana, da si, pol si nimaš kaj sekirati. Bomo videli, ne? A si dobila kaj honorarja za nastop? Kako pa? Mislim, to je bilo v okviru akademije. Med vrati se pojavi Lidija, obstane in stopi korak nazaj v kuhinjo. No, fino bi bilo, če bi, ne. Dej, no, Marjan, se mi tudi mi nismo bili plačani. Ja, no, razen Jenka. On je pa zmerno poskrbel zase. Ja, to je pa res. Zdaj pa študente izkorišča. Pa pozdrav.
zdravega, Nina. Boš. Kaj mislim, ja? Ja, bom, ja. Če ga bom kaj videla. No. Ja, pa do tega še v mojem imenu, ne? A ja, no, nič ne obljubim, zdaj ga ni. Se mi zdi, da je nekje v tujini. Kaj? A v tujino je šel učit? Ne, ni. Mislim, no, ne vem, lahko, da je tudi. Ja. Ajde, zdaj pa nekajte dolgo časa, ste jaz verili. Naš Gorast ne mara klasike, je ne razume. Aj, Gorast. Kaj tukaj za razumeti? Enkrat me je zvlekla na neko zadevo, ne? Skor sem umrl. A ja? Zakaj si pa potem hotel iti Nino poslušati? Ja, posluš. Nina je pa nekaj drugega. Je že začel. Pazi se, Nina, da narataš ista katale tukaj. Bi te bilo škoda. A ste zelo lačni. Ja, tak je bil plan. Krompir porabil še malo časa. Sej ni problem, lahko malo počakamo, ne? Seveda ni. A imamo zbiro? Ne vem, Gorast, a ti čokolino naredim? Marjan je pa zajebana tale tvoja Lidija. Lidija. A? Lidija. Brez J. To sem nekaj poslušati. Kaj ste vsi tako resni, no? Dej ima malo alkohola. Ha? Marjan, se sprosti. Nač, ja, pa dej to zdaj res ta aperitiv, no. Vsem te nove kozarce. Da vidim, kaj imamo, no? Imamo Baileys, pa biski, pa teranov, liker. Kaj boš pa ti bila, Vlasta? Nač, hvala. A ja, točem. Pozabil sem. Že v redu, Marjan. Kaj si pozabil? Nehala sem piti alkohol. Zabavaš. Daj, bače, smem vprašati. Jaz tudi nisem vedela, to je pa zanimivo. Gorast, že vsaj en mesec ga ne pijem. Povedala sem ti. Ja, Marjanu očitno tudi. V bistvu mi je Marjan dovidel. A da nič? No, mogoče ne bi jih tako rekel. Kako pa bi rekel? Ja, nič, pogovarjala sva se pač v vrtcu. A, v vrtcu, ja. Ne, mislim, sej ni bilo nič. Malo me je ta jesenska depresija potolkla, ne. Pa mi je pa Marjan predlagal, naj si umislim kak projekt. In od vseh projektov se ti spomneš nehar pit alkohol. Ja, le, jaz se pač veliko bolj špetljivam. To sploh ti projekt. No, Gorast, vsakomu svoje, a ne. Pa ima pa jaz krizo srednjih let. Škoda, da meni včasih ne daš kakšne ideje, ki bi mi, kako se rekel, izboljšala počutje, Marjan. Pač ne bi imela nič proti. Dobro, no, to je zdaj tako izpadel, kaj da sem ne vem, kaj naredil. Ja, kdo rekel, da je kaj narobe? Ne vem, a je kaj narobe vlast? Ne, ne, nič, normalno, da ne. Je pa škoda, da očitno ni mogu zdržati. Dajmo mi zdaj reči na zdravot, no, da bomo prej lahko jedel, no. Zdaj, po mojem, se je krompir itak že zažgal. Lidija, kdaj si ga nazadnje pogledala? Pred 10 minutami je bil surov, tako da lahko v miru razložiš, česa nisi mogel zdržati. Jaz ne vem več, o čem ti govoriš, Vlasta. Kot ga, bom že spomnila. Odločila sva se, da čez zimo ne bova pila alkohola, ne? Se lažje prigrizeš, čez ta mraz, pa temo, ne? Pa čez telesno fit. Alkohol pa telo samo za kisa. Madonna, cela znanost. Sam s kisanjem ne začeti, da bodo prosti. Ja, Marjan, kolikor jaz vem, vsak večer veselo srkneš deci vina. Ali pa mogoče vino našteje? Seveda šteje. Alkohol je alkohol. No, moraš me oprostiti, ne poznam pravil tele vajne igrce. Me se zdi, da nekaj smrdi, a kdo voha? Jaz voham sam kruljenje svojega želodca. Jaz pa prv nič. Tudi jaz ne. Ok, grem jaz pogledat. A si ti v redu, Nina? Kaj je narobe? Nač, vse je okej, grem pogledat krompir. A se ne bi rajš malo ulegla? Ne, ne bi se rajš malo ulegla. Ti, stari, ampak zate pa ne bi nikoli rekel, da se boš daj spustil v kakšno tako bedarijo. Glejte, no, narobe sva se razumela, očitno. Srečala sva se v vrtcu, ko sva hkrati prišla po Brino in Jakoba, pogovarjala sva se, pa sem pač rekel Vlasti, nej se s čim zamot, če si ne predstavlja, kako bo lahko preživela še eno zimo. In očitno si je našla to, jaz se pa v to nisem imel niti namena spustiti. Kaj žele, da bi v resnici se. Tako da, Vlasta dobi vodo ali pa sok, ne. Ostali bomo pa alkohol pač pil. A, očitno sem te res samo malce narobe razumela. Krompir je surov. A ni to super! Krompir je surov! Joj, se bo že spekel, no. Če ne, bomo pa meso jedel. Nina, a lahko prideš k mizi? So srečo z mesom pri Vlasti. Ne ugavljam. Vegetarijanka. No, Nina? Kar dejte brez mene. Ja, že od nekdaj. A ti ni Marjan povedal? Ne, ne, Marjan seveda ni povedal. Joj, se je še kaj drugega, no, ni treba skrbeti. To pa skrbi, jaz ne.
Nina, zakaj bi brez tebe, no? Pridno, kaj boš pila? Nač, resno. No, no, ni se treba zdaj pred fotrom skrivati, no. Ti se res, kaj sta pa ta mala dva? Mislim, da sta šla v Brinino sobo. Brina! Brina, prid sem! Brina! Pridi tam! Da bomo res vsi, ne? Ja, ker brez dveh petletnikov pa res ne moramo na zdravo, ne? Gre za princip. Aha, princip. Ja. Midva pač misliva, da je treba otroke čim prej naučiti kulture, če ne so čisto zmešani, ko pridejo po puberteto. No, pardon, jaz tako mislim. Oprosti, Lidija, mogoče pač različno pojmujeva kulturo. Nina, no. Kaj, jaz sem kaj tazga rekla? Jaz bi pa z veselem, z viskijem nazdravljal pri petih letih. Škoda, da se nisem rodil tep, Lidija. Ne, pa je čist načel. Dobra, dobra. Meni se pa to ne zdi prav. Prosim? Mislim, naj se znorijo, dokler se še lahko. Itak bojo imeli v življenju še preveč pravil. Se pravi, misliš, da se otroke začne vzgajati? Daj, pri 15? Ne, nisem tega rekla. Brina, kje si zdaj, no? Brina in Jakob pritečeta v dnevno sobo. Jakob je po ustnicah in okrog njih zelo nesmetno namazan z živo rdečo šminko. O, Jakob, kako si pa ti le? Kje si to dobil? Vse veš, da ni prav, da stikaš. Jakob plane v jok. A jebemo materno! Joj, Brina, a si bo ti to narisala? Pa glih rdeče je bilo treba vzeti. Tamav! Šminke so za punce! Lidija, bom kupila novo, ne se prebeti. Težko, ne prodajajo jih pri nas. Nič ne boš kupovala. Si bila ti Brina, a ne? Povej po pravici. Ne mi lagati, porka duš. Marjan, kaj zdaj na njo norišno je? Pač Jakob vzel, ker ga ni noben pazil, pa kaj bomo zdaj? Dajmo to zbri stran. Vlasta, ne more biti tak. No, te, Jakob, pomer se, vse nisem huda na te. Prid, Jakob, ne jokat, no. Goraz! Kaj? Ja pa prid! Zakaj pa jaz? Kjer je tvoj sin? Ja pa ni od mene tih pederskih fol pobral. Gorazd sledi Nini, Jakobu in Vlasti iz dnevne sobe. Brina po pravici. Ja, kako je pa vedel, ki ima mami šminke? A si mu ti pokazala? Brina je tiho, malce je gre na jok. No! Marjan, dost je bilo. Brina začne jokati. Ne jokat, no, palček, se ni nič hudga. A tu se tebi ne zdi nič hudga? Dej, Marja, se ni nič nadila. Ja, kako da ne? Obtožila je Jakoba, da je ukradu šminko, čeprav mu jo je ona dala. Vsi ne veš, če jo je ona res vzela, pa mater znaš hitro obtožiti svojega otroka za vsako slabo stvar. Glihkar je priznala, da je. Ja, seveda je priznala, če si jo pa na psihiru. Na čist nič, če nisem na psihiru. Sam naučiti jo poskušam, kaj je prav in kaj ne robi. A ja, a zdaj si pa moralen. Prosim. Ne me mi za norca, Marjan, res ki. Glej, sploh ne vem, če ti govoriš. A te ne veš, aha, ja. Glej, Brinči, no, ne treba jokat, no. Res mislim. Prid k meni, no, Brina, pet. Brina se malo pomiri. No, pej, pet, Miška, greva pogledat krompirčka. Se grem jaz. Ne, ne greš. Pridi, Brinča. Lidija in Brina odideta v kuhinjo. Marjan se sesede na stol in obsedi z zaprtimi očmi. Pizdu, mater. V dnevno sobo se vrne Vlasta. Usede se na stol, ki je najbolj oddaljen od Marjanovega, se obrne stran od njega in tiho zajoka. Marjan vstane, pogleda proti kuhinji in sede poleg nje. Položi svojo dlan na njeno in še vedno pogleduje proti kuhinji. Vlasta omakne roko, se obriše solze in se poskuša zbrati. Iz kuhinje prideta Lidija in Brina. Marjan skoči stola. Brina gre kuhat mulo na kavč. No, kako je s krompirjem? Odlično. Tako kot pred 3 urami, ko sem ga dala peč. Materno, a sploh dela ta pečica? Si pogledala? Ne, Marjan, to mi pa res ne pade na pamet. Grem jaz preveriti. Seveda dela. Ja, kaj pa je pol? Mogoče je kje s krompirjem? Kako to misliš? Ne vem, mogoče je prestar ali kaj podoben ga. Krompir je čist svež, nič ni narobe z njim. No, vsej nič ne reče. Ne res, včeraj je bil kupljen. Kje pa? V šparu. Tem je pa jasno. Kaj je jasno? Tam imajo zelo slabo. A dej? Ja, res. A ne moraš, jaz ga samo na tržnici kupujem. Ja, srečnica, Tina. Jaz sem pa nažalost v službi takrat, kaj tržnica odprta. Vidiš, Marjan, biti gospodinja ima ogromno prednosti. Sploh si ne predstavljam, kako ti mora biti krasno doma. Lahko cel dan v miru po svoje preživiš, ne? No. Imam tudi jaz ogromno obveznosti. A ja? In primer? 2x na teden imam jutranjo jogo z nosečnicami. Potem imam gong terapije.
Malo bom pa začela tudi z bioenergijo. Sem šla na izobraževanje in mi rekel učitelj, da je pravi čudež, da še nisem doživela samo vžiga. Čekaj, sem malo, samo vžiga. A sem prav razumela? Ja, od prevelike količine energije. Našemu mojstru se je enkrat to skoraj zgodilo. Fejno, kako se ti pa to skoraj zgodi? Je že imel vidne modre plamenčke na koncah prstov. A potem so se pa kar ustavili. Ja, hvala Bogu. Potem pa očitno ni imel dovolj energije, ne? Grem jaz vseeno še enkrat preveriti pečico. Zakaj pa? Se je jasno, da je kriv krompir in špara. Daj no, Lidija, no. Iz kopalnice se vrne ta Gorazd in Jakob. Ok, kaj je zdaj s to pijačo, Madonna? Še nikoli v življenju nisem tog časa čakal na požer. No, zdaj bomo pa res. Sej smo končno vsi. No, na kaj pa nazdravljamo? Na nove začetke. Upam, da tudi mene kakšen čaka. Pa na Dominikansko republiko. Še 3 dni, pa se bom lahko končno tudi jaz malo sprostila. Dominikanska? Da je nekaj, ni to nekje v Afriki. Karibi, Gorazd, Karibi. Ja, koga briga. Meni se itak ne bi niti slučajno dal tako dolg pelat. O, ampak se splača. A ne, Marja? Ja, novi začetki. Mislim, da tudi to meni manjka. Kaj, ti se pa ne strinjaš, Marja? Pa, meni je čisto v redu, tako kot je. No, če ti pa kaj verjamem, ti pa to. Čim na zdravje, no, lahko že spemo. Gorazd začne s svojim kozarcem precej grobo trkati v druge, nekaj tudi folije. No, na zdravje. V sobo pride Nina. Nina, pa kje pa si? Dej, da ne bom sama z vodo nazdravljala. O, Nina. Ti kar, jaz se bom še malo legla. Ne, pridno, se ne zameraš, sem itak vedel, da boš takoj tukaj. Ni panike, Foter. Nobene panike. No, Foter pa menda res nisem, no. Oprosti, oči. Aha, lahko hitro še enega. Ja, ko imaš nič, da bi potomašal. Ja, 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 seveda, seveda, izvoli, izvoli. E, srca. Jaz bom tudi kar še malo viskija. A ja? A ne Bailija? Ne, ne bom Bailija. Viski bom. Okej, kako hočeš. Jaz imam eno idejo. Kaj, če gremo mi za teh par minut, preden se krompir do konca speče, malo hišo pogledat? Mene že ful firbec matra. Super ideja, bravo. Prav, ampak je razmetan. Ja, ne verjamem, to vedno rečeš. Tako je pa vse čisto kot solze. No, kot solze pa res ne, no. Se kako pa ne bo, če vsak dan tako pozno hodim iz službe? Si bova mogla omisliti pomoč, Marjan? Kaj, no. Ja. Glej, tisti časi, ko so ženske ostajale doma in so lahko vse same delale, so minili. No, brez zamere, Vlasta. Ma kakšne zamere? Jaz bi ubil, da bi lahko vsak dan bil doma. Ni problema, Lidi, a. Meni prav paše, da lahko delam doma. Doma. Ja. A si dobila službo, ali kaj? Prosim? Ja. A nisi gospodinja? Lidija, lih malo prej ti je povedala. Jo, očitno sem preslišala, prosti. Lahko pa loviš? Učim jogo in izvajam gong terapije. A ja? A zato te dejansko plačajo? Wow. Sem mislila, da je to tvoj hobi. Če bi bil samo hobi, že ne bi dovolil tega hrupa zganeti poslovanje. Tebe takrat ni doma, Gorazd, ne? No, to... A misliš, da noben sosed ne sliši? Dajmo mi iti na to turo, a? A gremo kar prav od stropja? Koliko pa je? Tri. Kaj? Ja, zakaj pa to krapta hudičake? Zakaj pa neče lahko, Gorazd, a ni res? Glej, v teh časih moramo tudi na otroka misel. Kaj pa jaz vem, če si bo Brina lahko kdaj prvoščila stanovanje? Če bo morala ostati tukaj, mora imeti vsaj eno etažo zase, ne? Nina, boš ti kar tukaj, no? Vse ti si živila. Sprašujem, če boš tukaj ostala. Mi gremo hišo pogledat. Ja, ja, bom tukaj. A lahko malo popaziš na Brino pa na Jakoba? Lahko. Ja, sej bomo hitro nazaj. No, pejmo, pejmo, pejmo. Ajde, ajde. Marjan, Lidija, Gorazd in Vlasta se odpravijo iz njega sobe. No, glavno, tukaj spode imamo pač dnevno sobo, kuhinjo, kopalnico ste itak videli, shrambo, a no, ampak to bomo na koncu. Pej mora ješ pogledati prvo nad stropje. Marjan, ja, greš? Ja, ja, prihajam, prihajam. Čez nekaj časa. Se drug za drugim počasi vrnejo v sobo. Ja, prav imaš. Ko se enkrat na taki lokaciji nimaš kaj razmišljati. A se malo na kavč prestavimo, stavljaj nisem tako udobni, a? Jaz pa moram reči, da nam kaj pa še biti v mestu. Si bolj v središču dogajanja, pa vse je blizu. Premaknejo se proti kavču. No, sem pravim. Vsak mu svoje. Jaz imam hrupa že na središču dovolj. Brina pridrvi nazaj v dnevno sobo
in jih zagledal v bližini smrečice. Ne, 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 Brinči, ne še zdaj. Nina, a si kaj boljš? A? Lepo kito si naredila, Brini. V redu sem. No, vidiš, fino. Ja, usedite se, no. Ej, stara, vidva bova tudi tako napila, to je dobro. Jaz bom rajš malo stala, hvala. Čisto preveč sedim, da je kon joge med prazniki. Nič ne silam. Nina, zakaj pa ne odpreš dorila? A niso sam za otroke. Ja, pa sej, ti si moj otrok, a nisi? A ja, no, sej, ne bi bilo treba. A ne bod taka, no. Pet odpred. Škoda, da nismo vedno, da bi prinesla kakšno kilo našega, v manj kako urce se krasno speče. No, tako nizko pa še nismo padli. Ja, prosim. Da bi si moral gostje sami prinesti hrano na večerjo, mislim. Nina počasi vstane in stopi do smrečice. Med darili najde svoje. Iz vrečke povleče steklenico kremnega likerja Baileys. No, vas jih pač ne gre vse po maslu, a ni tako. Nina nepremično gleda v steklenico. Vse ga imaš rada, ne? Ja, hvala. No, ne se sam men zahvaliti, tudi od Lilije je. Dolgo sva zbirala. Hvala. No, pa po pameti. Nina liker pospravi nazaj v vrečko, ga postavi na isto mesto pod smrečico in se vrne na kavč. Vlasta hitro stopi do smrečice in poišče darilo za Jakoba. Brina divje odvija trdovratno zavito škato. Ojoj, Brina, ti pomagam. Kaj mamici, dej Brinček. Brina je paket med tem že dala Vlasti. Vlasta se malo pomoči z njim in ga končno odvije. Ma donce, kdo pa tole zavija. Izvoli. Škratki, ja? Kristus, škratki so mi pa letos malo preveč časa. V naslednjem trenutku v sobi zavlada popolna tema. Kaj pa zdaj to? Očitno je spet zmanjkalo elektrike. Spet? Ja, veš, ni najbolj stabilna napeljava. Dobro, no, sej, to je zdaj samo štirkrat se je to zgodilo. A imate sveče? Kakšne sveče? Sveče so nevarne. Kam si dal svetilke, Marja? Ja, nisem jih še razpakiral. Ja, krasno, res. Vse bo prišla nazaj. Je, kaj bomo pa do takrat? To lahko traja. Dej naredi. Kaj pa, če neč ne vidim? Ja, a nisem prej se nekaj hvalil s kurinjem? A pa, no, kaj s tabo narobe? Kaj to? Kaj se dogaja? Pust me! A, kaj narobe? Kaj pa zdaj ti vrščiš, gurast? Tamara mi je vse kraj. Kaj? A Brina? Ne, Brina! Nina, kaj se pogreš? Sto hvat pol, kurac! Čekaj, ti hiši si pa tako ne boš obnašala. S tem je pa tega dost. Česa pa? No, zdaj vidiš, Majden, a vidiš, o čem govorim? Čekaj, ne umir se, no? Zdaj se umirim. Čist nad se ne mislim umirim. Pa kaj se zdaj razbujaš? Zdaj bo elektrika hmalj prišla nazaj. No, priha, ne za elektriko. Ej, zdaj ni časa. A ja, a ne smem zganjati scene pred tvojima ljubicama, a? No? Kašli pa, ljubicama, kaj ti pa je? Pa ne, ne med za norco, no, misliš, da ne vem, zakaj hočeš iti z njene ti po Brino v vrtac? Čakaj, pojma ni vzi, o čem ti govoriš. Au, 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 slihala, mater! Sve, ti nisem jaz! Si si res neverjeten, Potter, pa. A zdaj me boš pa že tepla? Ja, kako se obnašaš? A idiot si ti, ni Nina! Ja, kdo pa pol? Ej, pa dejmo se mi raj vsi lepo nazaj, vse sva počakati. Ja, seveda, da jaz bi ustal od mene. Tvoja dragica Vlasta Marjanček. Pa kakšna Vlasta, no, dej na mer. Kakšna Vlasta? Takšna Vlasta, Guras, takšna, ki ima pom kurac tebe in tvoji poniževal. Pa zdaj s tabo, zdaj boš pa še ti začel. Kaj končala? Kaj pa ne to pomeni? No, ne, ne, Marjan, kar pusti jo, kaj se smeje, dokler se lahko. A dej, kaj bo pa pol? A ti dejansko misliš, da mi bo pustil zaradi tebe? Lidija, da nekaj govor neumnosti. Kaj, Brina? Kaj bo pa bo ena gong terapeutka? A res misliš, da bi te hotel podpirati? Brina! Sva si jih pa zrihtala, a stari? Ne vem, Lidija, potem mi pa povej, zakaj te je sploh prevaril z mano. Če je Vlasta to še bila? Ne, to ne samo enkrat. Ti bo pa čisti. Jumor pa sploh ne gane, sej ni prvič. Ampak on točno ve, da z drugo ne bo srečen. No, Potera, nisi čakal na to priložnost, ha? Kakšno priložnost? Ja, Marjan, kakšno priložnost? Pa dajte mirno, otroka sta zginila. Ste bil vsi slepi, fuck, ej, za popiz. Smaka! Da bi se mi nek slučajno drzna, kaj reči. Pa bolj streho si ga. Pust punco, da se malo zlufta, no, Lidija. Gdje se že enkrat umakil od mene strani, dio? Pa kaj se te tam dogaja, no? Noč, ne vem se kaj zganja paniko. Goraz, ti si tak kreten. Kaj se mi rekla? Kreten si, ma idiot. Sploh ne vem, kva delam s tabo vsak dan, ampak
vsak dan zbiram oči, da bi šla stran. Ja, pa jih očitelj ne zbereš, a ne? Gorast, jaz grem stran. Kam stran se nam boš niti znala odpelat sama? Stran od tebe, idiot! No, umir se. No, točno, Vlasta, kdo te bo pa preživljal? Lidija! Aha, kdo me je pa preživljal zadnje 3 mesece? Vse nas pravzaprav, a? Kaj misliš? Jaz se imaš moža, a ne? Na tvojem mestu bi svojega vprašala, če je res rezerviral v letalske karte, idiot. Prosim? No, no, krdej, vpraš ga. Seveda jih je, se sem preverila. A res? A si prepričala, da ni on? Pa v čim blodoš? Gorast je že skoraj pol leta brez službe. Super, kar vsem povej, pizda! Vsem povej, izvoli, jebo! Ja, pita, prasta, vtihan, matka, pizda! Zakaj pa misliš, da nam še niso vtopali elektrike, pa nas tukaj... Kaj se delaš, se delaš, pizda? Ja, seveda delam, pa še zdaleč ne dobim to gnarja, kot bi si zaslužila. Prosta, pa k mene pa res ne zanimajo še vajni problemi. O, so še kako tudi tvoji. Pa kaj možeš pa s tem povedati? Ni kupuka! Ok, Lidija, ni kupuka! Seveda jih je, kaj se pa to tebe tiče? Marjan! Marjan! Nina, bruhte! O, fuj, ne! Pa pičko mater, no, nisi mogla doljaka stopat, no. Nina, kaj ti je, no, si v redu? Pizdo, jaz tega ne mislim pucat. Ne, nisem v redu, nisem v redu! Pa pizdarija, no, pa mora je danes vse res tako narobe. Ja, seveda, tebi se vedno največja krivica dogaja, ne? Službe, imam pa zadost, da mi lahko razložiš, kaj se greš. Pa kar naenkrat zanima, a, tipično. Ja, halo? Jaz pa kar upam in upam, da bo enkrat za spremembo neki drugači stalo. Služi, ne spremeni mi tem. No, sej, čaj, Marija! A če nisi zaprla gobca? Vasiš, pa seveda ni nosečeno, a je tako, da nis? Normalno, da ne, normalno nosečeno. Mislim, da sem, da ne bi smela... Pa seveda je, pa si že poznala. Odlično, super, s čim še se bo morala ukvarjati? Tebi se ne bo treba čez ničemer ukvarjati, ima sam premir. A ja, kako pa misliš skrbeti za zadevo? A viš, kot denarja stane otrok, se misli niti sebe zmožna preživljati. Dobro, vem, kot stane, hvala. Čak, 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 od kdaj, kje, kaj, kdo pa je oče? Tebi pa res ni čisto neč jasno, ne? Ne, Vlasta, ne mi je. A, zdaj bi pa mer. No, bomo videli, kako mi boš še zvečer joku po telefonu. No, Nina, še zmeraj mi nisi odgovorila. Nič li sem jaz tebi dolžna odgovarja. A tako, kdo ti pa plačuje na Emino? Mi! Nač vi, fotr mi jo plačuje, fotr, razumeš, ker me je dolžen preživljati. A si ti slučajno že kdaj slišala za koncept očeta? A tebe tale tvoja mama vzgaja biti tako bupen nehvaležna? In zakaj točno bi naj jaz bila hvaležna, ha? Zato da ne dobim niti ene kurčeve poste v tej vaši jebeni ogromni 3-nadstopni bajti, ha? To, da ne smem nikoli, nikamor, ampak res nikamor z vami, ha? Zato da si ne morem kurčevih kavbojk za 20, za fucking 20 evrov kupiti pred tem, ko vi hodite po teh jebenih Karibih, ha? Itak sem sam prišla sem, zato ker se mi ne da poslušati vaših hinavskih očitkov. Veš kaj, jaz se tebi nisem dolžna čist nič zagovarjati. Kaj boš enkrat sama zaslužila, boš pa šla. Ja, seveda, za ponudnik sem pa dobra, ne? Ko rabi ta varuško, ha? Pa nekoga, ki se bo enkrat za spremembo dejansko ukvarjal z vajnim razvajnim otrokom, ha? In najbrž se je karmanično, ker sama se je magično naučila pisati. Pa daj nehaj dramatizirati, lepo te prosim. Ne spizdi, oj. Prosim, Marjan, tvoja hčerka je. A boš res pustil, da tako ne govori z mano? Tina, zdaj pa dost, kdo je oče? Kaj te briga pri oče? Marjan. Pa kaj bi zdaj ti rada? Kaj bi zdaj ti rada? A ti mogoče veš, ne veš? Ja, mater moja, Jenko, kdo pa? Spet se pa do konca zmešalno. Pa te nehite me na te kvatno, pa kaj? Daj, kdo je oče, Nina, tebe sprašujem? Oh, fuck, kaj izdelam tukaj? Jenko, čak, Jenko? To je res. Čak, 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 zdaj me pa zdaj bavate, no pa ta tipa starejši od mene. Kaj gorast je, zdaj si pa lepo prosim nekaj delati sama. O, Nina, tega si pa ne bi mislil. Pa boli me kurac, kaj bi si ti mislil, kreten? Kaj si mi rekla? A jebem ti, no. Ti kurbico omazaš. Ej, pa kaj si rekel? Mislim, paci se me stari, nisem tako zarukal. Mene vsega dost jaz grem. Tepo, čaki zdaj. O, zdaj pa nočiš, da bi tvoja punca šla, ne? Ej, Lidija, dej, a bi ti lahko ta svoj gobac vsaj enkrat zaprla za fucking 5 minut? Ne, nočem da gre. V bistvu veš kaj, v bistvu bi v resnic velik raž, če bi spohala. Vse luči se naenkrat prižgejo. Brina odpre vrata, ki vodijo iz kuhinje. Ti. A, še kdo pre boha? Ja, Radonca. Pa ne, da je krompir pečen. Grem pogledat. Ti kar sed, Lidija. Že nas cel večer strešeš. Bom šla jaz. Si prepričana, Vlast. Grem že jaz. Ampak res ni problem. Že v redu. Omikano se posedejo za mizo. Izpod nje prileze Jakob. Ja, lega no. Kje si se pa ti skrival? Ljubitva sta pa res slušna, a nitko? Škoda, da ne bosta več sošolčka. Kako ne bosta?
A Marja ni povedal? Joj, pozabil. Z novim letom gre Brina sem v vrtec, da bo bližji doma. Sej je nekaj smisla o tem. Ja, gotovo. Bo šla potem lažje v šolo tukaj. Se boste že našla druge prijatelje. Lepo, ja, mulci se hitro znajdejo, ne? Pridi, Brina, bomo jedli. Krompir je pečen. O, se jim ne mora verjeti. Evo, Gorazd, konec stradanja. Čakaj, pridem pomagati. In tudi jaz. Vlasta, Nina in Marjan vsak prinesejo popladen ali dva hrane, s katero obložijo mizo. Gorazd medtem odpre steklenico vina in vsem natoči. Ja, tebi najbrž ne, Nina. Hvala. Zadnja se iz kuhinje prikaže Lidija. V rokah pa svečano nosi pekač z oglenelega krompirja, iz katerega se vije gost črno-siv dim. Njen prihod pospremijo zvoki odobravanja. Ja, ja. Lepo diši, ne? Lepo diši. Vsi začnejo jesti. Otroka se zmrdveta. Joj, Marjan, ne smiva pozabiti klicati na turistično agencijo. Točno, ja. Sigurno mora imeti na kakšnem avionu še tri prosta mesta. Ja, nekam vas bojo letali. Normalno. Glasovnic ste pa oddala, ne? Jasno, seveda. Ja, Nina, da ne boš pozabila v nedeljo? Na kaj? Na referendum? Ja. Pa, a ja, točno. Ne vem, nisem se čisto odločila tako. Absolutno proti, Nina. Edina izbira. Ne vem, no. Marjan dvigne kozarec. No, dober tek. Dober tek. Dobar tek. Čez do pisanja, ali... Ne, no, jaz je prav.
dva para in pač hčerko iz prve zveze zakona. Kako se je pravzaprav porodila ideja? Pač zdaj tako rečem, zimske radnje je v bistvu to pač asocijara na nek predal glas za uživanje, zabavo in tako, in pa tukaj se pač postopoma razkrijejo vse različne plasti, kaj vse gre na robe in tekst se povezuje, v bistvu mislim pač razpis za pač obdajo tekstov za te naslovenske drame je bil v času, pred referendumskem času, pa v bistvu tukaj imamo tudi pač očitno navezavo na referendum, na koncu tega. Ja, ampak ni mogoče bila tok navezava na ta konkretni referendum, ampak bolj na neki kot kakoli, no. Sam te ljudje so pač proti spremembam in to je vse, kar je pomembno za njih, tudi če bi mogoče bile te spremembe dobre za njih, ker pač si mislim, da je zdaj bilo očitno, no, da so zelo ukalupljeni v neke svoje, ne samo začarane kroge, ampak začarane vrtince, ki pač jih srkajo vas in pač ne znajo ven priti iz tega. Ne. Največ po svoje krivde, malo pa tudi ne po svoje krivde, ker so se pač zapletali neke ideje, če rečem zelo klišejsko, družbe, kako ne bi pač skletala njihova življenja in so pač padali v to in zdaj probajo živeti in sebe in vse ostale pripričati, da so srečni in da je to to življenje. 13-stopna bajta, dobro, ja. Smi pa juho. Ja, ta vidik je, ne, v bistvu tudi pač en element besedila, ne, ker v bistvu imamo tukaj pri, recimo, Lidiji, ne, primer, ko ženska na tej poziciji, da skuša v bistvu tudi druge, poleg sebe, na nek način prepričati, ne, kako v bistvu vse štima v življenju in kakšno hišo sta si zgradila. Ampak mislim, da so v bistvu vsi na nek način taki. No. Ona je zelo agresivna pri tem, da spolko kar kdorkoli drug, ampak na koncu pa vsak na svoj način pač proba druge prepričati o to. No, se vi imate sicer to, ampak mi imamo pa to, pa smo tudi če zadovoljni, ker to pa nam bolj paše. Ne. Taki ljudje so v bistvu precej nevarni, ker jih je tok na kupu, ker tako se nikamo ne pride. Če se vsi sam poskušamo prepričati, da je vse super in da se ne sme nič spreminjati, da si zapiskamo oči že pred sobo, kaj pa še več pred vsem ostalim, kar se dogaja, to zna biti kar veliko problem. Ampak, mislim, poleg tega, da recimo pokaže, kako so recimo materialno v bistvu pač na neki višji ravni, ne, no stop je tudi recimo ta nek mislim, ta odnos malo podcenjujoč tudi z njene strani, ne, do pač njegovih, moževih prijateljev, ne, v bistvu se tudi neka razredna razslojenost kaže, ne, ampak hkrati ta Lidija, ne, v njej je zajeto nekaj, danes nismo niti tega toliko slišali, ampak v bistvu v odnosu do otroka, ne, tudi kar je opaziti, se mi zdi, no, danes v družbi, ne, da se recimo potem tudi neke stvari pač na otroka projecira, kaj bi se želelo, ne. V bistvu v enem momentu govori, kako je pač Brina se sama in stvari naučila in tako v bistvu pač otroke tako izpostavlja kot proaktivnost. Ja, ja. ja. Ja, se res. No, drug vidik, ne, če povedamo, ne, to pač, ja, absolutno proti na referendumu, ne, in v bistvu je pač ohranjenje tega stanja, je pa ta, pravzaprav, v bistvu imamo pa tukaj predstavnike, mislim, govore o akademiji, ne, mislim, so študirali, ne, tudi na akademiji, pa študira Nina, so v bistvu nekako bolj načeloma, ne bi bili, no, nekako bolj liberalno usmerjeni. Ja, ampak krati pa vidimo, kam je Marjana to pripela. Mm-hmm.
naj bi bil in še celo zelo nadarjen in uspešen. Očitno se je takrat odločil to profesionalno slediti temu. Zdaj pa njegovo življenje pač tako, kakor je nekaj, kar je za 180 stopinj obratno in to je to, kar je zaskrbljivo, če se ne zdi. Ampak se je tudi. Je bolj praktično tako živeti, resnici. Saj ne bi bilo. No, ampak to, kar se pa ljudje tiče, je pa tudi ena, v bistvu to iz neke njene nesigurnosti vse izvira nekaj. Pač ona bi rada bila del tega, potem pa pač kompenzira s svojimi materialnimi dobrimi, kako bi to rekla. In seveda tem, da meče pod nos, rasti vse to in se ne stane. Ampak, ja, ena globoka nezadovoljnost pač vseh, vključno z njima. Čeprav ne bi bila mlada in polna življenja in upanja in vsega, ampak mislim, da se sploh ne more to razlikovati od njih. Ja, v bistvu, mislim, ne, pride spet s elektrika in to so stvari pač potisnjene pod mizo, ne. Ampak recimo en zanimiv moment je potem nekaj so gotovi, da je bil pa Jakob vrš čas pod mizom, ne, se pravi, otrok je slišal v bistvu vse to, kar so se, mislim, največji ta konflikt, kako so se v bistvu stvari tudi pokazali, prišli na dan in vse to, ne, se pravi, v bistvu, mislim, a je s tem tudi nakazano, da je recimo pol Jakob tisti, ki bo pravzaprav tudi nadaljeval, ker je dobil vse nekakšen zgled. Ja, se ona dva dobita ogromno zgledov skozi vse, kar se dogaja, ne, skozi vse, kar ima, eni ukazujejo tako, drugi ukazujejo obratno, ampak vse so to eni ukazi, ki so pač tako usmerjeni v neke svoje fiksne ideje, ki mogoče nimajo neke veze z realnostjo, ali pa imajo, pa tudi to, ni to relevantno sploh. Ampak ja, v bistvu pa on, če je slišal ali če ni slišal, to bo potisnjeno pod preprogo in tudi od njega se bo isto zahtevalo. Je pa še toliko mlad, da se bo še zelo dolgo vzgajal v tej družini in tudi nikoli. In tudi v bistvu to, da se stvari tako hitro, mislim, da pride iz tega recimo res nekega konfliktnega stanja, bo tako hitrega obrata kaže dejansko na to, da stvari bojo še naprej to pot. Pač ena hitna odločitev, aha, a vržemo vse, kar smo ukradili in imamo. Zdaj, sam za to, da bi poskušal biti srečni, kar pa ni nobenega zagotovila za to, ne. Druga je pa ta, da mogoče malo stisneš pa pogledaš stran, ampak boš pa imel, recimo, neko zagotovljeno preživetje, kakršno koli že ne bo. To je tudi recimo vprašanje, ja, dejansko, ki se recimo pač veže na generacijo, ki vstopa v svet, ne, se pravi tvojo generacijo. Ja, v generacijo, ki jo učijo, da smo za vse sami odgovorni in za vse sami krivi. Če ni možnosti, pač ja. No, in mislim, kako pa bolj potruditi, ja, kaj. Ampak ja, tudi mislim. Pa mogoče tudi, v bistvu, pač iz tega izhodišča obrnilo vprašanje na publiko. Veliko je mladih danes tukaj z nami, pa me zanima v bistvu, kako tudi, če mogoče bi kdo komentiral ali pa v bistvu povedal, kakšen odziv na tekst, ki smo ga slišali, tudi z vidika vprašanja generacije, v bistvu, kako je pač postavljeno mlade generacije. Nima pomijala se, da bo kdo kaj rekel. Mislim, itak se mi zdi, da je Pija z vsemi odgovori na ta vprašanja v bistvu dosti jasno vse povedala. Ampak, kar se pa jaz sprašujem, je mogoče lih to, da smo se v bistvu skozi smejali tem ljudem, pa se pa lome jaz vprašam, če se mogoče čez 10 let ne bom smejala, ampak bom točno taka. In to se mi zdi ful grozno v bistvu. Mislim, kakorkoli. Se je meni ta moment zgodil, no. Tako se mi zdi super, da v bistvu v te komiki sem v bistvu se resno zamislila.
na tem, da v bistvu pa to življenje lagodnosti pa malo pomest po preprogo je kar lažje, kot to, kar recimo se gremo mi nekaj, da se probamo pogovarjati o stvarih pa jih spreminjati ali pa si želeti jih spreminjati, pa jih v bistvu ne. Tako da, to je moj komentar. Še kdo mogoče? Ja, zanimivo je tudi, ne, recimo letos pač je na Grumovo, na tečaj za Grumovo nagrado in potem pač na tam zbor petih nominirancev prišlo kar nekaj besedil, ki se ukvarjajo recimo z vprašanjem moči, z oblastjo, državo in tako naprej. Ne. Tukaj je pač ta družinska tema je izpostavljena in se hkrati v bistvu pa tudi v tej družinski temi kaže, ne, slika, kot pač smo zdaj govorili iz družbe, ne, in tako, kot v bistvu res ta spet vidik, ne, tako se v bistvu pač skozi smeh, oziroma pač za tem smehom, ne, še tem odkrije, ja, oziroma se soočiš tudi z nekimi temi vprašanji, ne. Zdaj, v bistvu, mislim, recimo te obravnave, ne, različnih teh aktualnih vidikov so zelo prisotne. Kako sama, v bistvu, mislim, kot mlada avtorica, pristopiš v bistvu, kako v bistvu te tematike nekako kličejo k različnim obravnavam? Pa ne vem, jaz sem vedno bila in najbrž vedno bom, ali bom. Bila pristaš tega, da pač izviram iz nekih osebnih občutkov pa izkušenj, pa da se vsaj v začetku ne fokusiram tok na formo, ampak na to, kaj me muči, kaj sploh hočem povedati, kaj imam jaz za deliti z drugimi, tudi če je bilo že stokrat povedano, pa ne bo še enkrat, bo pač na moj način. In ja, ker pač smo vsi ljudje kompleksni in je vsakem od nas se zrcali, pač vse, kar se okoli nas dogaja, vse družbene stvari, vse, kar je pač naše posebno življenje. Potem v bistvu to ta filter, skozi katerega gre in upam, da pride. Zdaj, eno dejanka zemske radosti je nastala v času zaključevanja študija metodologije za gledališče. Verjetno, jaz sicer nimam prav vseh podatkov, vem, da ste študenti neke eno dejanke tudi imeli oziroma monologe v galeriji narodni na temo izbrane slike. Sicer ste verjetno tudi v sklopu nekih študijskih programov pri Ženini Načevski, če se namotim, pisali, kaj je dala akademija, oziroma kako recimo od tega nekega študijskega procesa in soočenja z dramsko pisavo, značilno pisanje in tako naprej, oziroma, mislim. Ja, ok. Se tukaj sem moče ne bi vsak strinjal z mano, ampak meni je naša mentorca ogromna dala. Ne vem, mogoče zato, ker pač imam tak slog, da je to bilo kompatibilno, pa sem lahko ogromno nasvetov od nje vzela in jih pač uporabila. Ampak sej, take stvari je težko učiti in težko je sodelovati in težko je imeti kreativne ljudi na kupu in pač nekaj probati sistemsko z njimi narediti. Ampak jaz sem pač imela to srečo, da mi je ugajal njen pristop in njen način in se mi zdi, da sem se ogromno učila od njih. Tako da ta stran akademije je bila ful pozitivna za mene, ker sem tam še ugotovila, da me to veseli, da bi vam boče lahko tudi jaz nekaj konkretnega napisala. In tudi ta tekst je v resnici nastal pri dramskem pisanju na faksu. Sicer ni bil še dokončan, to sem jaz pol en teden pred rokom za oddajanje seveda doma, ne, se da poči. Ampak, ja, pol sem ga končala.
Zdaj, ko je govora recimo o pač poučevanju pisanja, se recimo nekateri ljudje opredeljujejo, da pač tega se ne da naučiti oziroma, da pač mora biti vseeno pač že nek talent. Kako, mislim, ja, kombinacija je po mojem, no. Predvsem se mi zdi tudi to zanimivo, ker pisanje za gledališče je vendar specifično. V bistvu, mislim, pač tudi, recimo, je ta neka preverba, ne, kot sem tam že na začetku rekla, ker samo potem se sliši mogoče, pa tudi, recimo, pač sam avtor mogoče odkrija, kaj bi mogoče na nekem mestu bolj ustrezalo in tako naprej, ne. Zdaj, na akademiji je pa tudi dejansko stik z, recimo, pač igralci, režiserji, koliko tudi, recimo, to doprinese, pa recimo nekak tudi praktična izkušnja, ne, pač dela z igralci, ne, pač študijske produkcije. Ja, doprinese ogromno, da imaš pač ta vsakodnevni stik s praktično produkcijo gledališča, ne. Ne samo kot gledalec, ampak kot ustvarjalec oziroma nekdo, ki je pač priča ne samo končnemu izdelku, ampak tudi procesu in pač slišiš načine, kako se, ne vem, ene besede izgovarjajo na sto različnih načinov in pač tudi to potem dramatiko procesa izostrijo. Ja, to se kot pač pomaga. Tedno slovenske drame je šele nedavno, kot smo slišali pred 4 leti, v bistvu uvedel nagrado za mladega dramatika. Kako sama vidiš to v bistvu pač novost, recimo, da imajo pač ljudje recimo, do starosti 30 let možnost prijave na nek drugi razpis, ki ni za to največjo bomo nagrado, oziroma, mislim, vidiš, recimo, v tem plus? O, za me je bil plus, ja se ne, fajn je zato, ker je pač pisanje za gledališče, tako kot ste rekli, zelo specifično in zahteva ogromno izkušenje. Tako da več, kaj napišeš, bolj ti gre od rok, se pravi, če grobo potegnemo paralelo, to pomeni, da starejši, ko si bolj štiri. In pač te, ki se stalno pojavljajo na grobovem natečaju, že imajo kar kilometrine za sabo. In že oni morajo pač tekmovati z vsemi dramatiki od stare Grče naprej. Če to je huda konkurenca, kaj pa še lepo, ko si pač star 22. Če ima nekaj napisala, ampak nekaj. Tako da ja, to se mi zdi ena super poteza. Tedno slovenske drame. Zdaj, nagrada je, vratno, ne bom rekel Rovič, očem da je spodbuda tudi za naprej. Že kaj nastaja? Ne, trenutno se z drugimi stvarmi ukvarjam. Delam dve pesmi predstavi in v bistvu se ena dela po konceptu oziroma predelani dramski predlogi enega teksta, ki sem ga napisala za sprednje spite nagrade. Tako da mi je pol fajn, ker se tako simbolno zaključuje vse to krati v istem letu. Ja, pa delam kot natakarca. Hvala. Hvala.